Marko Vozov vam je nam vsem skupaj zapel na najbolj slovenski televiziji, sicer pa pravijo, da obljuba dela dolg in saj veste, kar obljubimo, tega se vedno skušamo držati. In v preteklih nekaj minutah sem povedala, da v našo sredo prihajajo gostje, ki so pred časom potovali oziroma se šli potepati čez lužo. Ampak mi smo zelo veseli, da so se seveda zdravi, nasmejani in dobre volje vrnili nazaj. Kdo se je potepal? Novi spomini so bili tole. Jože, en lep dobro dan. Živjo, pozdravljena. Vsi ste živi prileteli nazaj, ne? Res je, ja. Moramo reči, no, da smo tudi mi malo pomislili na to, da bi se lahko kaj zgodi, ne? Ampak razmišljaš, da se to zgodi enkrat na milijon primerov, recimo, tako da se pol nekako sam sebe potolažiš in smo videli, tudi ko smo začeli, ko smo se dvignili v zrak, da ni to nekaj bobav, da ni tako hodono. Zakaj ste sploh šli čez lužo? Povabili so nas, če bi igrali za njih, gor smo igrali na 6 prireditvah, 3 tedne smo bili v Kanadi, no, oziroma pač en vikend smo šli, en špil smo imeli tudi v ZDA, v Clevelandu, tako da šli smo se zabavati, lahko rečemo, no, malo delati in veliko zabavati. Veliko zabavati. Kakšni so ljudje gor, kakšno izkušnjo imate? Verjetno ste bili pri Slovencih ali tudi pri Američanih, pri Kanačanih? Ne, živeli smo pri gospe Janici v Hamiltonu, ki je zelo lepo skrbela za nas, moramo reči, zelo nam je kuhala, ne. Se tudi mogoče malo vidi, tako da moramo res pohvaliti, no, vsi so nas zelo toplo sprejeli. Hoteli so nam pokazati čim več, seveda vsekakor oni so želeli, ko prideš v Kanado, so te veseli, ker pač ali pridejo enkrat letno nazaj v Slovenijo, starejši ljudje, ali tudi ne, tako da se radi pogovorijo v Sloveniji, kako so stvari pri nas, povejo kakšne svoje prigode, kaj se mi je dogajalo, ko so potovali in tako naprej, tako da smo kar imeli pestro. Čez teden smo imeli zelo pestro, lahko rečemo, pač ker smo bili skozi čist cel čas smo v bistvu potovali, šli smo pogledati Niagarske slapove, v Toronto, CN Tower, pelali smo se severno, smo šli pogledati malo v bistvu že proti indijanskim vasem, tako da res je bilo pestro, no, lahko rečemo. Ste imeli kaj možnost občutiti ta tempo življenja, je kaj drugačen, kaj počasnejši kot v Sloveniji? Ali smo tam? Ali vsi norimo že v tem norem svetu? Meni se zdi, da smo kar tam pač boj za preživetje in tukaj in tam, tako da vsi tisti, ki so trenutno še v službah in tako imajo veliko dela. Res pa je, da je tudi veliko priložnosti za delo, tako da če želiš, lahko delaš. Brez dela pa nijela, to pa vsi vemo. Ampak bi ostal čez lužo? Lahko rečem, da smo cele 3 tedne smo se imeli res fenomenalno, ampak res pa je, da smo šli skoraj malo na dopust, ja, tako da nismo izkusili pravega tempa Kanade, lahko temu rečemo, tako da iz tega stališča, ja, ampak je bilo pa tudi lepo prijeti nazaj v Slovenijo, tako da imamo zdaj lepe spomine za nazaj. Kaj ste si najprej privoščili, ko ste prišli domov? Ko smo prišli, spanec. To je bila prva stvar zaradi tega, ker je res potovanje z letalom. Nazaj smo leteli 7 ur in pol, tako da te tisto utrudi, ker je tudi časovni zamik, 6 ur, tako da sem mislila, da boš rekel cviček, glede na to, da ste Dolenci. Ali ste ga imeli kaj se boj mogoče? Nismo mogli verjeti, tudi gor ga imajo, res imajo, cviček imajo, pa pivo. Naše slovensko pivo, evo. No, mi si bomo cviček zdaj privoščili, tole eno krasno sodelovanje z mamo Manko, a ne? Res je, ja. Seveda se mama oziroma Sašo pripravlja tudi na premiero Milic v nadaljevanju. Bomo tudi kaj o tem izvedeli in upam, da jih gostimo tudi pri nas na televiziji Veseljak. Zdaj pa si bomo natočili cvička skupaj z novimi spomini, kot že rečeno, in mamo Manko. Z Jožetom klepetava o obisku novih spominov čez lužo.
Torej, v Ameriki so bili, tam so se dobro imeli, Anica je skrbela, da niso bili žejni in nelačni. Jože, zdaj pa je pred vami pestra jesen, da kar nekaj novih stvari ustvarjate. Kaj bomo videli in slišali? Ja, pripravljamo novo skladbo, tako da en valček, tak lep nežen valček bo. Ta bo za zaljubljene ali ne? Govori o razočarani ljubezni, no. Ampak je pa zelo lep, Rok Švab ga je napisal, tako da se že veselimo, no. Ja. Juhu. To je že material za nov album, ali imate v mislih tudi vaš Valentinov koncert, bo ali ne bo? Ali še nismo tako daleč? Nismo še odločeni. Bomo videli, no, kako bo, kaj bo čas prinesel, kako se bomo na sestanku dogovorili, imamo sestank, pa se bomo tam odločili. Zaenkrat pa še ni odločeno. Zdaj ste, fant, je verjetno vsak obremenjeni na svojem področju, ker 3 tedne biti odsoten od doma tudi ni mačji kašelj, ne? Ja, res je, ja. Že prej so potekale priprave za to, pa tudi potem, ko prideš domov, je še veliko stvari za postoriti, tako da zdaj počasi že prihajamo, no, na star ter. Ste imeli kaj kontakta v tem času verjetno z vašimi domačimi, da vas niso preveč pogrešali, ali? Ja, hvala Bogu, da je... Internet, ne? Ja, da je tehnologija tako napredovala, da se da tudi videti in slišati, tako da smo lepo pozdravili preko spleta tudi naše bližnje, lahko temu rečemo. Drugač bi bilo pa kar malo hudo. 3 tedne, ne? Ne minje tako hitro, ne? Res je. Sploh, če imaš otroke, vsekakor naši 3 fantje so se vsi slišali doma po Skypu, po Messengerju, kakorkoli že. Tako da ja, je bilo fino. Kaj se boš ti najbolj zapomnil z tega potovanja, ti osebno? Jaz se bom definitivno zapomnil prekrasne hrane, no. Res pa, prekrasne hrane pa zelo odprtih ljudi, ker so... Tako z veseljem so nas sprejeli, želijo ti vse pokazati, želijo ti vse dati in to je res tako gostoljubje doživiš, ko prideš v Kanado, da to je edina stvar, ki bi jo poudaril in ki je tudi važna. In zaradi katere je še vredno iti kdaj k njima, ne? Res je, z veseljem bi še šli, ja. Jože, hvala lepa, ker si se oglasil pri nas. Pozdrav vsem fantom novih spominov in upamo, da seveda kmalo spet prideš, če ne prej, ko bo nova pesem. Bom predal pozdrave, ja, tako smo dogovorjena. Zmenjeno. Zdaj pa si bomo še eno privoščili v izvedbi dolenskih novih spominov. Tole bo ena krasna polka z naslovom Briga me.